Nežinau, kas baigys trenkis man. Nubėdas į. Joj. Mylis jėda nebūtų. Ja. Kad vaikai trenkis man ir vis nubėda. Ja, kad nebūtų reikla. Kad nebūtų reikla. Kad nebūtų reikla. Kad nebūtų reikla. Oh my god. Kaj se tu dogaja? Nič, ne bojiva se, Vajlo. Kaj pa, če pride še eno? Hej, Liza. Midve se ti bi radi opravičili. Veš? Midve mislima, da si se ti zelo... da se nisi vredo počutila, ko smo ti mi dve rekli, da imaš velik trebušček. In zato se bi ti radi opravičili. Liza, gle, oprosti, vsega srca mi je žal, da sem ti to rekla. Nismo hodili tako hudo, pa oprosti. Oprosim, mama. Ampak želim, da po pouku odigramo eno igro med dvema ognjama. Ja, obljubito? La. Ja. Kako si se, kaj se je zgodilo? Zgodilo se je, da ker sem počasi preoblačim, sem se sedla in sem si začela oblačiti jakno gor, ker smo odit ven in potem sta oni dve prišli in sta mi začeli zmerjati z debeluhinjo in da imam velik trebuh. Ni res, ni res, Liza. Pa tudi, če jaz nisem prišla. In potem se najprej prišla Šernadin in se se vedno ništa nehali, se vedno so malo mezi. Ni res. Daj postita že enkrat. Pol pa je prišla Manča, pa sta si stran. Kaj pa vi dve ste zapovedali? Mi dve nismo mislili tako hudo. Ona je začela. Ne, nisem, ti si. Ne. Ok, obe dve smo. Ja, ampak žal nam je zelo. Ja. Kako si se pa ti počutila, Liza? Neprijetno, ker so me zmerjale in ni bilo fajn in takole stisnila sem se. In sem se skupaj sesedla in me več ni bilo dansko. No, zdaj slišite, kako se je počutila. Kako bi bila vama, če bi bila na njenem mestu? Verjetno neprijetno. Žal nama je, Liza, oprosti. Oprosim, mama. A se gremo nekaj igrati skupaj? Ok. Na primer, John Marion. V redu. A gremo. John Marion iz Londona, jelenu potepu, vedno dela tup, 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 vedno dela tup, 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 one, two, three, po slovensko, en, dva, tri. Zdravo, Luka. Včeraj v varstvu so naši štirje sošolci tepli mojega brata. A mi lahko daš na svet? Ja, lej, če kaj bi bilo rečen, da kaj bi bilo njim, če bi nekdo prišel tja in jih začel tep sporivati, slikati in letati na Instagram. Ampak mene je strah tja jim to reči. Lej, pojdi v razred, vem si izberi nekaj sošolcev in bomo šli skupaj tja in upovedali. Ok, hvala. V četrtek sva dobila ukor, ker sva v prvo razredu napadla malega Blaža. Blaž je bil celi objokan. Nama je pa je bilo smešno. Učiteljica nam je poklicala, rekla je, da če se še to enkrat zgodi, bomo šla iz vsak svoj razred ali iz razreda.
Dogovorili smo se, da se, pač, da se to ni zgodilo prvič. In smo se dogovorili, da bo en pomagal pri domači nalogi matematiko vsaki torek en mesec. En pa bo cel mesec pri zajtrku prvem obedelil malico. Pomagam vsako jutro pri malici, priborim dan im na krožnike na pladen, z učiteljico se dobimo čez en mesec. Nerodno, da sem na vozičku. Nerodno pa mi je za vaju, da sta tako nesramni. Ni narobe, če si drugačen. Narobe pa je, če tega noče sprejeti. Mm.